Dober dan. Iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Z vami sem Luka Koper. Naši športniki so upravičili vlogo absolutnih favoritov in nadaljujejo z osvajanjem kolajn na olimpijskih igrah v Pekingu. Po Luciji Polavder in Saji Isakovič, ki sta popolnoma deplasirali konkurenco s tretjim in drugim mestom, sta včeraj razveselila še Rajmond Debevec z bronom in Primož Kozmos, ki je postal olimpijski prvak v metu srpa in kladiva. Med prvimi mu je na Kitajskem čestital Andrej Vizjak iz Brežic. Olimpijska tekmovalna komisija pa je zavrnila pritožbo trenerja srbskega plavalca Milorada Čavića, da si je Američan Michael Phelps v finalu na 100 metrov delfin pomagal s kirurškimi vsadki v ušesih. Iz Phelpsovega tabora, ker očitke odločno zavračajo, so razkrili, da je Phelps pred igrami skrivoma treniral pri znanem in že upokojenem učitelju Jodi, ki je Phelpsa dvakrat dnevno obešal za ušesa na vrvico za perilo. Tehnika na olimpijskih igrah še ni prepovedana, zato je komisija pritožbo zavrnila. Z nami je medijski strokovnjak Miro Kline. Dober dan. Dober dan. S katerim se bomo na kratko pogovorili o vročici pred slovenskimi parlamentarnimi volitvami. Dober dan, gospod Kline. Mi lahko, prosim, odgovorite na tole vprašanje. Ker se vam zdi, da se nahajamo pred zgodovinskim trenutkom, slovenskimi volitvami septembra, kje se lahko zgodi prvič v zgodovini, da bo gospod Janez Janša zmagal s 110 ali več odstotno prednostjo pred nasprotniki? No, tega žal ne znam potrditi, niti pojasniti, kajti zaenkrat tudi za Janša velja, da je vsega skupaj, koliko je možno zmagati, 100%. Ali se da vprašate, zakaj Borut Pahor sploh kandidira? No, mislim, da kandidira zaradi tega, ker na vsak način hoče dokazati, da je pravi mačo. To pomeni, da je tudi pravi politik in pravi voditelj. Na volitvah bodo gotovo imeli veliko težo dogodki, ki so se zgodili pred kratkim v Sloveniji. Kako komentirate recimo tale posnetek? Najbrž bi ga zelo hitro tega mojstra poklical, se, da ne bom rekel, kako znesel na njem, mu kaj lepega povedal, zahteval od njega, da to čim prej popravi, potem pa ne bom rekel, da bi ga poslal kam. In seveda nikoli več ne bi imel z njim opravka. No, mislim, da je to dober primerek domačijske politike, način, kako se seveda ne dela, posebno ne, če imaš v rokah škar in platno. In toliko mikrofonov pred seboj. To pa še toliko bolj. Kaj pa tole? Govor Janeza Janše na kongresu SDS. Obnašanje naše politične konkurence nekoliko spominja na režiserja Woodyja Allena, ki je nekoč dejal: ne poznam vprašanja, vendar vem, da je seks definitivno odgovor nanj. No, mislim, da je to zelo lep primerek, kako se gospod Janez Janša poskuša ravno umakniti te domačijskosti in poskuša postati kozmopolit, kajti to sodi k njegovi pretekli funkciji v zadnjih 6 mesecih, ko je vodil Evropsko unijo. In to mu imenitno uspeva. Rečeva, da vsaj na pol. Hvala lepa, gospod Miro Kline. Hvala. Hvala lepa. Zidar je odgovornost SCT-ja kot izvajalca del zavrnil, prometni minister pa še vedno čaka na odločitev premiera Janeza Janše glede ponujenega odstopa, za katerega pa, odkrito povedano, na vesti ne vidimo nobenega razloga, saj so vendar znana pričevanja neštetih očividcev, ki so gospoda Zidarja neštetokrat videli po noči, kako z gradbišč po Sloveniji odnaša cement in ga nosi na svojo vikendico oziroma na svoji 2 vikendici, ki jih ima na morju, oziroma po zadnjih podatkih jih ima 6, če ne celo 100.000 ali več. Šentviški predor bi lahko odprli še ta teden, saj je po odstranitvi 14.000 kvadratnih metrov ometa prestal požarni preizkus. Torej, minister Žerjav zdaj lahko da zeleno luč za odprtje predora? Jaz mislim, da lahko da. Moram tudi reči, da te stroke se že dobrih 15 let in se mi zdi, da je ta zdajšnji minister Radovan Žerjav eden najboljših ministrov. Minister Dragutin Mate pa je podobno kot njegovi ministerski kolegi delo svojega resorja ocenil za dobro. Ni pa bil najbolj razpoložen za komentiranje aktualnih zadev.
Kaj pa veste o Patriji? O Patriji vem to, da je to 8-kolesni oklepnik, tako kot vi. Ampak v aferi Patrija? Kakšni aferi Patrija? Kaj naj jaz vem o njej? Vem to, kar sem prebral v časopisih in tega ne bom komentiral. To, kar sem prebral v časopisih. A veste, sem prevečkrat prebral v časopisih stvari, za katere vem, da ne držijo in je nesmiselno jih komentirati. Pa kaj temu vsakiču, se njemu čist kisa, ali kaj? Zakaj ne gre vprašati Mateta, če je gledal film Kung Fu Panda? Ali pa če ima rad makarone, ali pa ne vem koga. Prokletar dečka, kaj gre vznemirati ministra? Jebemo mater, to je policijski minister, štekaš. Staji, če ga vznemiraš, se lahko kaj zgodi. Lahko jutri semafori crknejo. A jaz bom pa na cesti zaradi vsakiča se zaletel pizdal kakšen kombi tamle. Ma ne ga pusti pa meri. Jebemo mater. Saj se točno ne ve, kdo je kriv za Patrijo. Kučan. Kdo pa drug? Je pa afero Patrija komentiral Matej Lahovnik. V stranki zares so ob tem mandat aktualne vlade označili za obdobje demokratičnega deficita. V vsem tem času niti slovenska policija, niti tožilstvo ni naredilo nobenih resnih korakov. In dobili smo vtis, kot da si nekateri prizadevajo prepričati javnost, da so Finci v Sloveniji podkupovali sami sebe. Čakaj, zdaj me pa še ta Lahovnik totalno razpizdil. Pokleti rdečka ji, no. Kakve izjave daje? Prav pogrej me, no. Ne si zdaj bavati. August, zunaj je 27 stopinj, zdaj me pa še pogreje na 30. Jebemo, mater, sem klede Švicam pizda, vsem ukro po tleh. Too much. Stranke pa se pospešeno pripravljajo na državno-zborske volitve. SDS je v Šentvidu pri Stični predstavila svojo listo kandidatov. Janez Janša, legendarni Janez Janša, je za volitve napovedal zmago z veliko razliko, okrcal pa je politične konkurente, ki da zamujajo s predstavitvijo svojih ekip in programov. Polka Madonna, tako se dela, veš. Ampak še premehak je Janša, moral bi vsazga na gobec usekati. Vsazga, ki sika. Ne pozabimo stari, kaj je bilo z Voduškovo ženo. Kaj pa sikala? Prokljeta. Danes je 16. avgust, pa te ekipe še vedno ni. Na nek način bi že radi vedeli, s kom bomo po volitvah sodelovali ali kdo bo naša opozicija. Iz SDS je v krščansko-demokratsko stranko prestopila izdajalka Angelca Likovič. KDS pa sta se pridružila še Janez Drobnič, nekdanji član Nove Slovenije in nekdanji poslanec Slovenske nacionalne stranke Sašo Lap. Moje poslanstvo čutim na desni, duša mi tako veleva, da bom tukaj lahko kljub svojimi leti še nekaj pripomogla za dobrobit mladega rodu in lepe Slovenije. Med kandidati na listi stranke mladih in Slovenske ljudske stranke za državni zbor bo tudi ljubljanski mestni svetnik Miha Jazbinšek. Predsednik SDS Bojan Šrot pa pričakuje vsaj 8% podporo volivcev. Obe stranki zbirata donacije za volilno kampanjo, tako kot je tudi sicer navada v Slovenski ljudski stranki. Imamo bogatih botrov in bogatih sponzorjev. V Zagorju ob Savi pa so postavili spomenik nekdanjemu predsedniku republike Janezu Drnovšku, ki je še vedno mrtev. Prireditve se je ob bojkotu večjega dela političnih akterjev udeležil Janez Janša. Zagorski župan Matjaž Švagan pa je pojasnil, da so kip Drnovšku postavili, ker so ga imeli radi. V Zagorju nameravajo tako kmalu postaviti tudi spomenik palačinkam in pivu. Imeli smo ga radi in sami večkrat podarjal, da ko pride v Zagorje, dobi pozitivno energijo, moč, vizijo in vsekakor, da je ponosen, da izhaja iz Zagorske doline. Janez Janša se je postavitve Drnovškega kipa vnovič spomnil tudi na že omenjenem festivalu SDS, ko ni pozabil na Drnovškovo odprto politiko brez izključevanja. In treba je z obžalovanjem ugotoviti, da danes v političnem taboru, ki mu je pripadal, njegovi nasledniki ne hodijo po tej poti. Žal ne hodijo po tej poti. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. V Novem mestu pa je nastopil Magnifico s svojo čefusko zasedbo Balkantri kvartet. Še vreme?
A veste, da mi gre zadnje čase pa res najeta. Oprostite, res najeta. Čez dan švicam kar en prasec, kar teče od mene, kar marinijam se v lastnem znoju. Po noč me pa zebe. Ko probam masturbirati, je imel mater, kurjo palce mi dela na penisu. Kaj zdaj to? Vse zaradi opozicije, ki se meša v vladin energetski načrt. Lepo vas prosim, Slovenci in Slovenke, pamet v roke na volitvah. Čez nekaj dni. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti na vesti, z vami sem bil Luka Koper. Nasvidenje. Mater, no.